Beseda šarec ima po slovarju dve definiciji. Pomeni lahko konja z belimi lisami ali težak mitraljez. In če smo si zaenkrat našega premijeja Marjana Šarca lažje predstavljali kot konja, je ta teden dokazal, da zna biti tudi mitraljez. In nekatere s tem presenetil. Dobro večer. Neobičajno, a predsednik vlade Marjan Šarec se je na začetku tedna v državnem zboru pošteno razhudil. Neobičajno. Da se Marjan Šarec razhudi, je tako neobičajno, kot če se Borut Pahor slika sam s sabo in se potem še polajka. Marjan Šarec je svojo zabavljaško kariero zgradil na liku, ki je permanentno pošteno razhuden. Najbolje pa je oponašal Janeza Drnovška in Franja Tučmana, dva politika, ki se fizično sploh nista mogla nasmejati. Jezni Marjan Šarec je le pokazal svoj pravi obraz. Seveda vam verjamem, da je dobro namerno ravno toliko, kot verjamem, da je zemlja ploščata. In lepo, da ste se vsi združili proti meni. Ste se vsaj enkrat združili. Kamen bi zajokal. Vi ste zamudili priložnost biti v vladi, pa kaj potem? Pokazal sem, da tudi jaz znam opažati in da imam tudi sam svoje mnenje v slovenski politiki. Zato mi dovolite, da ne odgovorim na to vprašanje, ampak vam ga bom poslal pisno, če se strinjate. Pa naj mi bo to dovoljeno, no. Pa brez zamere. Hvala lepa. Imidž užaljenega srednješolca je Marjanu Šarcu očitno veliko bližje, kot pa videz umirjenega in razumnega vodje. Zato upamo, da bo v svojem nastopu ustrajal. Za naprej pa mu predlagamo, naj na vsak Janšov tvit odgovori: "To si ti, kaj sem pa jaz?" Za komunikacijo na Facebooku s Kordišem pa mu z veseljem priskočimo na pomoč z dodatnim materialom. Ha, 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 ha